Stranka Rok je aktivna v Krškem in Brežicah s po dvema članoma v obeh občinskih svetih. Izpostavljajo programsko podobno stranko Alenke Bratušek, zato so v regiji na njeni kandidatni listi. V Krškem David Imperl, v Sevnici Janko Rezec, v Brežicah pa podjetnik Slavko Bizjak iz Velike doline. Za stranko Alenke Bratušek se je odločil iz razloga, da pomagam, ker je program, ki so ga predlagali, je zelo dober, je naravnan pozitivno. V novomeški volivni enoti na listi Bratuškove kandidira magistrica politologije Saša Jerele. Zato stranko se je odločila, da pomagamo vse ustvarja državo, da bo po naši meri, po meri človeka. Zdi se nesmiselno, da se zgovarjamo na sisteme, če nam sistemi ne služijo. Politika je tista, ki mora zagotoviti dostojno življenje za vse svoje državljane in mislim, da politiko ustvarjamo ljudje. In tukaj sem za to.